pa desno od stola je vrtača, tam, kjer si spal. Moče mi bilo še strah vam gledati. Moških mi pa res niso všeč. A ja, no, dobro. Ej, tu pa na zrihtam se tako, pa če mi daš 1000 evrov. Mečke narobe si zamislila. Ne, jaz sem danes odpravljala na tudi en zelo zanimiv vrh, ki se imenuje Možic. To je 1600 metrov visok vrh na zahodnem delu Soriške planine. Soriška planina bo tudi najino izhodišče. Midva se tja odpravljava iz strani Škofje Loke, Železnike in naprej. Lahko pa prijete tudi po drugi strani, iz Bohinjske strani. Tudi podobno dolga pot. Tako da je pa na vrhu tudi ena zanimivost. Tomaša, mogoče veš, kjera? Ja, no, te bunkeri pa to se, zato sem bil tudi jaz tako navdušen na tem Možicem, da pejva to, kar sem jih povedala, da so bunkeri, pa to je to, ne? To je to, ja, tako da bo kar zanimivo. Tako, zdaj smo se ustavljali na Bohinjskem sedlu, tukaj je 1277 metrov nadmorske višine. Tole je tudi smučišče Soriška planina, tukaj le zadi nekaj pa lajner, ki sva bila lansko leto tudi. Tako da zdaj greva samo majčke naprej do izhodišča za najin Možic, enih 400 metrov naprej. Zdaj imamo mi dva spet problem, ker ne veva, če sva prav. Ja, tebi imam za navigacijo, Tjaša, jaz sem šofer. Ja, ampak ti moraš vedeti, kje je bilo 400 metrov. 400 metrov je glih tlele, tako da... No, pa je pa to. Da probajva. Evo, probaj. Veš, dar, da nimamo avtodome, prepovedano za avtodome. To je spet izjivi za mojega Peugeota. Jaz mislim, da je isto, kaj če bi šla tam gor, kaj vidiš. Pa bo ona isto prišla, ja. Spet take ceste, Tomaš, ti nič ne šparaš avta. Ja, sej zato imam tega Peugeotička, da posod prideva, ne. Tako da mrzdo nima tega privilegija, se ne more po takih cestah voziti, lej. Pokaž malo tole, no, tle se zdaj glih zabodi. Pa kakšen razgled. To pa res hud. Na Triglav. No, jaz... Ja. Jaz drugač se po takilih ful rad vozim. Dokler gre. Ja, se še nikoli ni ustavilo, tako da... Ja, čeprav zdaj se pa že kar nekaj časa vozva. Tule je sigurno bil že kilometrček, pa še nisva do izhodišča. Upam, da sva prav, no. Kaj sva gotovila? Ja, ne vem, Tjaša. Mogoče sti tule... Ne. Mečke narobe si zamislila. Ne, jaz sem izbrala ono izhodišče, ki je pisal vrh Bače, zato ki je bila najkrajša pot. Ko je Tjaša že obupala, da bo treba obrniti, sva prišla na izhodišče. No, nisem se zmotila, vidiš, koliko je drugih avto tudi, tako da... Dej, Tjaša, pokaž, kako ti vrata od mojega avta zapiraš. Lahko, lahko bolj na silo, ne boš nič uničila, tako da ne se bolj. No, okej. Eno vsem. Čuvam ga, se veš. Ja, sej, je re avto nekaj vreden. Siguren, siguren. Od tukaj imate kar nekaj izhodišč, tako da lahko se jih preberete tukaj le. Tudi na lajner lahko greš, ki 2 ure. To si pogledajte, to bom dal link v ta video posnetek, kako smo se pa na lajnerju imela s Tjašo. Sva štartala s Tjašo, samo jaz sem pozabil uro, pa sem se nazaj do avta vrnil, da je dam gor, ker je fino, če malo pogledaš, na kjeri višin si, pa pol, da vidiš, koliko časa si hodil, pa tako naprej. Tako da sem uro vzamem, pa gas nazaj. No, tukaj je oznaka za Možič, tako da sva na pravi poti. Kar staram ta začetek, a? Ja? Si vesel, ker si spet pred mano? Ne, čist. Svoj tempo grem. Po 21 minutah hoje sva prišla ven iz gozda in lejte, zdaj je pa res čudovito ratalo.
tam v gozdu je bil mečkem problem, ker je veliko listja, pa drsi to in lejte razgledi na vse strani. Tukaj so prišla do enega križišča in dva zva mislila, da je možič tisle tamle gor, ampak očitno ni. To je šavnik, možič je pa lejte verjeten, da tisle gor tamle, ki se vidi v zadju. Utrujena, Tjaša? Že sem bolj utrujena, kot pa takrat, ko smo šli na Triglavsko jezero. Ja, tudi je pol pa res nekaj zja. Ja. Evo, vidiš, za možič, možic imava tlele uno smer. Tamle uno, ko so prej predvidevala, da je možic, je tamle od zadej, je najbrž tale šavnik. Ja, res. No, mi je pa tle na možič. Je pa zanimivo, da tle gor je ful ljudi. Ne vem, kaj pa to gledate. Tukaj je Soriška planina. Aha, se grav, pol grejo na Soriško planino. Ja. Ok, mi do pa na Možic. Tomaš, evo, še malo. A, tistle je tam lavr. E, super. Hiter je tole bilo. Ja. Tole smo tik pod Možicom. Tole je tale italijanski bunker. In ga gremo noter pogledat, seboj sem, kakor vidite, vzel luč, da bo to noter dan in da si to lahko človek brez težav ogleda pač vse. Tjaša, si za menoj, te je strah. Ne, smo za teboj. Si, dobro, sem, da te ni strah. Evo, lejte, to človek ne more in lejte, tukaj gre zdaj en rov, greva najprej tega Tjaša pogledat. To so naredili pred 100 leti. Pa koliko je ohranjeno to dobro? Ohranjeno in to so... Čeprav tale beton, veš, ja še sem gradbenik, tale beton je pa mečkan slabši. A, lejte, tle pa pridemo druge ven. Evo, pa smo prišli ven iz luknje. Ok, zdaj greva nazaj. Ja, zdaj greva pa mi dva kar nazaj. Vidimo, kam pa tole pele. To so pa ene stopnice, le kam visok gor. Tole pa zanimivo. Viš ti, Tjaša, da mi ne boš kje pala. Ne bo. Ne boš. To so kar nadstropja, vidim. A če bi to jela ne vidila v hribih, a bi upal prenočiti v teh rovih? Bi. Ej, vidiš, Tjaša, le ideja. Ideja. Prenočiva enkrat v teh rovih, ha? Ne, ti sem mislila, da sem... Jaz sem mislila, da bi to ti. Ne. Ufeš, da bi zakopane. Če sem tam na unem... Vrtači. Čist zunej, ne? Zakaj ne bi tle, evo. Tlele so imeli pa neke mitraleze dol in so dol streljali, evo. Takole je sedu tlele. Čeprav ne, to zdaj vprašanje. Če to sploh kde je bilo v funkciji, da je sploh kde je kje rabilo. Tole so pa drugač milijarde denarja, bi rekli, porabljene bile. Če bi v današnji čas se to preračunali. Vemo še v naslednjo nadstropje. Tukaj gori pa pomali tista kupola, ki je vrh. A, pa res. Pa res, lej. Evo je Tjaša imela prav. Zdaj pa tako nečest Tjaša ne bi maral, ne. Tlele bi jo porinil, dal pa bi rekel, pala je. Po štengah sej. Se naredi, da kdaj kakšna ženska po štengah pade, ne. Ja, sam zdaj, ki si že tole povedal v videu, je že prepolnil. Ja, zdaj sem ga tu pa res usral. Bom kakšen let počakal, da se pozdravim. Zdaj pa fora, da res kje padeš, bo mislim, da sem te pa res porinil. Evo, to je eden od bunkerjev, bomo pa še kakšen ga pogledali. Evo, Tjaša je že na vrhu Možica, jaz pa še bom. Evo, Tjaša, ti si še en meter višji, kukar. Je drugače. Kaj misliš, Tjaša, kako so tule gor dube, sem prejle razmišljal? A tole kupolo? Ja. S helikopterjem po mojem, a?
Helikopter pripele pa je. Verjetno nič tacga. Kaj je tole težko več kaj na tona, sigurno. Ja. No, drugač pa razgledi fenomenalni tamle Bohinjsko jezero. Ti si tudi rekla, da se nikje je vid blejsko samo nebo, ne? Ja, mislim, da mogoče tamle za temi drevesi zadi. Tomaš. Kaj? Veš, kaj sem se spomnila, kaj si se zadnjič, ko smo šli do Triglavskih jezer, neki delal norca iz moje mode, iz teh ja. Belih štumfov. A se spomniš? Ja. No, veš, kaj pa mene zanima. Kaj? Ko imaš pa ti to za ene štumfe? Ja, jaz za ohrevo vzamem take kmečke štumfe, malo višje. Če je kje kaže. E, sam ti pa res ne paše na take paši. Merelke ali pa športne čevle. Ti pa res ne vem, če kaj slediš modi. Ne sledim res nič. Pa... Jaz vzamem tako, da je praktično, ne, ne moreš one nizke štumfke, da te polme praskatle, če greš kje pokaži. To ne, ne to ne, vsed, ampak ne. Poglej. Mislim, tole niso nizke štumfke, lej. Lej, tu pa ne zrihtam se tako, pa če mi daš 1000 evrov, ne. E, sam, a veš, da bi vsi... Pa tudi moški nosijo, ali so ženski? E, seveda tudi moški. Mogoče probaj naslednjič, pa sam... Ne smeš pa imeti pajkic, to pa nikakor ne. Kaj imaš zdaj pa proti pajkicam? Dobro. Drugačno, če jaz jih imam rada, ampak na moških... Pa ne vem, no. Dejte napisati v komentar, če so res tele moje pajkice tako zgrešene. Mislim se, da mi navoš zameril, ampak ja. Moških mi pa res niso všeč. A ja, no dobro. Dejte drugi napisati, koga mislite. Pa da vidimo, čeprav tudi če boste napisali, da vam niso všeč, so v njih dobro počutili. No, vse to je pa najbolj važno. Tamle gor je Možic. Tukaj dol je pa spodaj še ena luknja. Zdaj je pa Tjaša naprej, ka mene je strah. Ne, ne, ker ti, ka imaš luč, pa naprej. A, in sve ti bomo do zadej sveta. Ja, prav. Evo, sem vedel, da je korajžna punca. Ja, seveda. Tukaj moš pa ti iti. A ja? Ja. Se šlo kakšne kače tle noter? Ja, so, v takih. Premrzlo je tole za kače. Škaj, kašen medved bi lahko bil. Ulej, stopnice. Ulej, kaj nekaj gre, gre onaj prej po stopnicah. A, evo, zastrela. Tjaša, tebe tle daljna straža bi bila 24 ur. Samo po dnevu. Samo po dnevu. Da si po noč nimaš kaj delati, kaj nič ne vidiš. Ja, si to. Po noč bi bilo še strah vam gledati. No, tle pa tudi neka strelska linija. U, tle pa ful toplo. Ja. Zato, ker je beton se ogro. Vete, tole dol po mojem. Kar dol na Blejsko jezero se vidne, se ne vidi. Bohinjsko, ja, tudi tu so, ne, takole to zgleda. Ja, zanimiva zadeva. Tukaj le dol so se zdaj spustila iz Možica. Lepa pot. No, tukaj pa so že prišla do še enega bunkerja. Tamle vidim, Tjaša, si že najdla kakšno lukno. Aha, se to je najbrž pa čist kratka, sem dosemla noter. Predvidevam, gremo pogledat. No, gremo še noter pogledat. Tukaj ne pričakujem nekaj posebenega, ker mislim, da pride sem do tistega bunkerja. A, ne, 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 vidite, v dodzunej vara, tle ta bunker, ki smo rekli, ne. Se pravi, to je vhod, je en stražu. Evo, lej, tja še so tudi naprej še. Super. Ha. Ja, jaz, ja, tle se bo konča. Ne, ne konča se. Jaz predvidevam, da tle so ljudje spali. Ki je malo bolj šok, ali pa kakšno skladi. Te je strah, te je še. Ja. Kaj, če tu vidi, da te je še nekaj
20 minut hodila dol nekam, ful globok, to pa da se luč pokvara. To pa. To bi bila pa kar panika. Bi bila, aha. No, tle smo prišli še do enega tega strelskega. In to je pa potem konec. Tole je pa smučišče Soriška planina. Lejte, tamle ti svrh na sredini, ki žičence gor pridejo, tam je pa lajner. Saj mislim, da je čisto 100% ne bom trdil, ene 90 se pa upam. Tamle na un stran še en bunker, tukaj dle dol vidim, da je ena cesta gor vod. Zdaj, ostajaš še mečkanke naprej, pa da vidva, če mogoče še kam. Aha, lejte, kako to. Lejte, tam sem pa zdaj, ta trenutek sem zagledal bunker. Zanimivo, to je čist prepleteno, tako da ja, gremo ga pogledat. Evo, smo že dol pri bunkerju. Evo, če smo že tukaj, pejmo pogledat. Ja, se mi kar zdel, da bo konc tukaj le. Ker so pa tole videla s Tjašo, so pa sem rekla, wow, tole pa mora biti nekaj zanimivega. Tako da greva pogledat. Je Tjaša omenjala neko vojašnico in verjetem bo glih tutu. Tle ne vem, je tle... Bomba priletela ali so razbili. Tjaša, misliš, da je tu tista vojašnica? To je ta kasarna, ja. Kasarna, no se ja. Kasarna je vojašnica, ja. Ja, ja, to je to. Neč, aha, sem tle ni nobenih rovov najvrš. Greva pa, vsem pogledat. No, to je pa zdaj ta kasarna iz spodne strani, ki se lepš vidi. Zanimiv, bom rekel, objekt. Lep za tiste čase, narejen sicer zdaj je zapuščen. Tle Tjaša omenja neke ovce. E, to so pa malo čez sezono ovce, kaj vidiš? Ovce ali pa koze ali pa lahko tudi krave. Aha, tako da tle ne greva noter, a? Škoda merel. Kaj se to oči vljomaza. Tukaj so še eni tuneli. V bistvu so te hribi čist prepleteni s tem bunkerji. Lejte, tle vojašnica, tamle pa če na uno stran pogledam, tudi dva vidim takoj, pa verjetno, če greš kje po te poti, jih je še ful. Žal mi, da ostajša tule nimava časa, ker tudi jaz sem v kratkih hlačah in ne hlačah, rokavih in bo zelo mrzlo ratalo zlo. Tjaša, kar hecate tule, a, tale listje. A veš, da gre skor teži dol, kaj je šlo gor? Sigurno, ne. Da si, tudi merelke ne pomagajo. Ne, je treba biti kar pazljiv. Pa spodaj ne veš, pod listjem, ali stopiš na kamen, ali stopiš na nekaj ravenga. Evo, Tjaša, pa sva zaključila današnji dan. Ja. Nisva videla toliko, kar vidva ponavad, ampak je bilo pa prav lušno, sproščeno, nič nisva hitela, ker so vedela, da tole mava za pogleda, da za kaj drugega pa neš, ni cajta, tako da meni je bilo prav fino, kaj pa te. Ja, res je bil lep dan, topu, sončen, tako da res sva ga dobro izkoristila. Ti, koliko sva pa ti imaš tamle na uri, si že pogledala, koliko sva prehodila? Prehodila sem mečkan manj kot 6 km, tako da razdalja niti ni neki. Vse skupi celoten tale najin pohod je pa trajal dobre 4 urce, ampak seveda to morava povedati, da z vsemi pauzami ustavljeni in tako naprej, pa še iz Mužica sva šla pol po grebenu malo naokoljše, da sva še malo več teh bunkerjev pogledala, pa to vojašnico, tako da, ja. Pa veliko sva snemala, pa tako naprej, tako da pač na izi sva vzela. Ja, drugač pa res tak lušten izlet, tudi priporočava za družine, nič zahtevam ga. Mogoče... Za otroke, siguren, zelo zanimivi vsi te rovi, ampak vzamte neko dobro luč sabo, kaj tacega, ki sem jaz, ki dan naredi, če imate, ne, drugač pa tudi neka malo boljša svetilka je dobra. Ja, tako da to je to. No, za na konc pa dejte mene pa Tjašo slediti na socialnih omrežjih. Mene najdete po Tomaž Gorec, Tjašo po Tjaša Zupan. Najdete nas na YouTube, Instagramu, Facebooku, tako da bova vesela, če naj sledite. Ja. Adio. Čau.